Nikomor nismo nikoli delali sile. Zavračamo nasilje vseh oblik in namenov v razmerjih med ljudmi, med narodi in njihovimi državami. Demokracija, svoboda, spoštovanje človekovega dostojanstva in njegovih pravic, spoštovanje manjšin in doseljencev, odprtost in sodelovanje z drugimi. Tem vrednotam ostajamo zavezani za vselej. Silo kaže tisti, ki mu manjka argumentov in trezne presoje. Če je pristna njihova želja, da ostanemo skupaj, potem bolj nesrečne stvari, kot je orožje, niso mogli izbrati. Nocoj so dovoljene sanje. Jutri je nov dan.